cepljeni smo bili za AstraZeneco, so nam tudi pokazali, s čim nas cepijo. Vsi štirje se dobro počutimo, tako da jaz mislim, da kaj hujšega ne bo. Obvestili so nas tudi o predvidenih reakcijah na cepljenje, tako da smo s tem seznanjeni, verjetno bo prišlo tudi do kakšne povišene temperature, glavobola, malo slabosti. Jaz vas bom prek socialnih oziroma prek družbenih omrežij vas bom obveščal o tem, tako da odstranimo vse dvome in strahove. Tako, če je dobro za ljudi, je dobro tudi za oblast. In obratno, če je dobro za oblast, je najbolj dobro tudi za ljudi. Hvala lepa za enkrat. Vse to, kakšno sporočilo je po vašem, zakaj mislite, da je pomembno, da se državni vrh cepi? Zaradi tega, ker s tem pokažemo, da tudi nam ni vseeno, da nismo izvzeti od ostalih ljudi in da delimo usodo z ljudmi. Če smo prepričani, da neki ukrepi so nujni in da je nekaj dobro, potem to moramo pokazati z vlastnim primerom. Jaz sem bil zelo žalosten zaradi te ustavitve cepljenja, ki se je zgodila ravno pred tem, ko bi se cepil državni zbor, državni svet in predsedniki. To bi lahko bilo razumljeno kot neko slabo sporočilo, naš dvom ali namerna ustavitev. No in zdaj smo te dvome po mojem mnenju odstranili. Če se je pripravljen državni vrh cepiti in če zaupa znanosti in tehnologiji, potem mislim, da smo s tem tudi ljudem poslali eno pozitivno sporočilo. Kakšne druge možnosti za učinkovito ustavljanje COVID-19 nimamo in prav je, da se ravnamo po tem, kot se ravnajo vsi ostali po svetu, čeprav so pomisleki, čeprav so možni tudi zapleti, ampak brez cepljenja mislim, da bi bila situacija kmalu zelo huda. Hvala. Hvala lepa.